No, kateri biser bo pa danes Purger odkril? Draga mladina, lepo zdrav. Danes se vam oglašam iz istrskega biserčka, iz vasi Hrastovlje, tule pod Kraškim robom, med Krasom in Flišnato Istro. Za mano je zelo znana cerkvica, posvečena Sveti Trojici, ki je protiturški tabor. Torej v srednjem veku, na koncu srednjega veka in začetku novega veka so tukaj večkrat plenili Turki in so potem to staro cerkvico, ki izvira iz 11. 12. stoletja, obdali z obzidjem. Ta cerkvica je pa znana še po eni čudoviti stvari in to so freske. Freske mrtvaškega plesa oziroma en del izmed teh fresk je mrtvaški ples, ki ponazarja, da vsi ljudje, ne glede na to, ali smo dojenčki, ali smo revni, ali bogati, tudi različni duhovniki so papeži, kralj, vsi smo namenjeni smrti. Nekoč so bili ljudje nepismeni, zato so slikarji poslikali cerkve s prizori iz Svetega pisma, iz življenja prerokov, Jezusa Kristusa in svetnikov, zato da so ljudje lahko razumeli, kaj se dogaja v cerkvi. Tole cerkev je poslikal slikar Janez iz Kastva konec 15. stoletja. Zanimivo je to, da je bila dolgo časa prekrita z belnim nanosom oziroma z ometom in so šele pred 70 leti po naključju odkrili en slikar, odkril, da so spodaj zelo dragocene freske. In tako so v naslednjih letih potem celotno cerkev restaurirali. In na koncu, kot vidite, zasije tudi ta čudovit mrtvaški ples, ki ponazarja, da smo pred Bogom vsi enaki. Revni in bogati, vse nas na koncu čaka smrt. Zato bodimo hvaležni za življenje in izkoristimo vse tisto, kar nam ponuja lepega.